čudeže delaš, obljube spolniš, luci v temi, moj Bog, prav vse to si ti. Ustvarjaš čudeže delaš, obljube spolniš, luci v temi, moj Bog, prav vse to si ti. Ustvarjaš čudeže delaš, obljube spolniš, luci v temi, moj Bog, prav vse to si ti. Vsak prostovoljc je, haleluja, verjamem v veselje Bogu in celi cerkvi, tako da naj nam bo to v navdih, da sigurno imaš tudi ti dar in več darov, ki jih lahko prispevaš cerkvi. Me veseli, da nas Bog prebuja in nam kaže pot naprej. In ena od stvari, ki se veselim, je tudi ta naslednja sobota, ki je že Abimael omenil, ker vsakeč, ko si razširjen čas za Boga vzamemo, bo Bog lahko nekaj globjega naredil, kakor če mu damo samo pol ure, 1 uro, skrajšan čas. Tako da, ja, in si bomo pogledali tudi v Božji besedi svetopisemski temelj, zakaj je Božji načrt, da se dobimo enkrat mesečno tudi posebej. Ker se dobivamo enkrat tedensko itak. Vsi kristijani se dobivajo enkrat tedensko na srečanjih. Ampak enkrat mesečno posebno srečanje, to mi je bilo pa nekaj novega. In ko sem začel razmišljati, kaj o tem pravi Božja beseda, sem videl, da je to že v stari zavezi ta princip. In Židje še vedno živijo po teh načelih, tako kot jih Tora oziroma Mojzesova postava uči. In zdaj naslov za to besedo bi bil Gospodovi prazniki. Božji prazniki, ki je razlika, ali so Božji prazniki ali pa so človeški prazniki. Zdaj, Slovenci imamo nekaj človeških praznikov, Brazilci imajo nekaj človeških praznikov in tako naprej. Vsak narod ima nekaj človeških praznikov. Tudi Izraelci recimo imajo decembra en praznik, ki ga ni v Svetem pismu, ki ni zapovedan, ampak recimo je omenjeno v Evangeliju po Janezu, da je Jezus prišel na ta praznik. Tako da, če je Jezus prišel na ta praznik, je očitno upošteval tudi tisto, kar je bilo človeško. Ne čist po Božji zapovedi, ampak on je bil del skupnosti, takratne cerkve, Božjega ljudstva, in oni so imeli določeno kulturo, določene vrednote. Njim je bilo veselje, da so se srečevali na posebnih prilikah, ki so bile namenjene za Boga. In vas zanima, katero besedo je povedal takrat na temu prazniku. To je bil praznik tempeljskega posvečenja ali Hanuka po židovsko, v Janezu 10:22. To je bilo po zimi. In Jezus je hodil v templju gor in dol in pol so ga obstopili Judje in ga vprašali, a nam boš povedal, če si ti Mesija, ali nas boš pustil v negotovosti. In Jezus jim je rekel, saj sem vam že povedal, dela, ki jih opravljam v imenu svojega očeta, ta pričajo o meni. To, da vi mi ne verjamete, ker niste izmed mojih ovac. Niste izmed mojih ovc. Moje ovce poslušajo moj glas, jaz jih poznam in hodijo za menoj. Dajem jim večno življenje, nikoli se ne bodo pogubile in nihče jih ne bo iztrgal iz moje roke. Haleluja. A kdo verjame, da ga nihče ne bo iztrgal iz Jezusove roke?
Haleluja. Nekaj nas je tukaj. Nihče nas ne bo iztrgal iz Jezusove roke. On je večji od vsega. Ampak zanimivo, kakšno pomembno sporočilo je Jezus povedal na prazniku, ki ni bil zapovedan od Boga. Ja, in zdaj ta praznik imajo Židje decembra običajno. Je premakljiv praznik, ampak večkrat se prekrije z božičem in novoletnimi prazniki našimi. In eno ime za ta praznik je praznik luči, ker je pozimi precej več teme in je fajn imeti dodatno luč. Tudi kultura v Sloveniji je v tej smeri naravnana, zdaj so ta praznik luči raztegnili že do novembra, ampak vsem je nam to všeč. Mi imamo radi luč. Bog nas je ustvaril tako, da rabimo svetlobo. Svetloba nas razveseli. Ja? Tako da, zakaj bi kritizirali to, kar ne dela škode? Saj problem, če je kakšen problem, je itak v srcih ljudi. Tega pa ne moramo na silo spremeniti. To more Božja milost pridati in obrniti srce človeka naokoli. Haleluja. Tako da, malo nenavaden uvod, ampak jaz nekako, ko sem prišel k Jezusu, meni so se zdeli vsi prazniki brez veze, naenkrat. Prej sem imel veliko praznikov, ko sem hodil v tradicionalno cerkev, ampak pa mi je bilo pa vse brez veze. Se itak praznujemo Jezusa vsak dan, je tako? Haleluja. Vsak dan praznujem, da se je Jezus rodil, da je prišel na zemljo, vsak dan praznujem, da je Jezus umrl za nas in vstal od mrtvih. Kva še hočeš? Kakšni prazniki? No, ampak ena od stvari, ki vsi odkrivamo dlje časa, ko hodimo z Jezusom, da več ponižnosti je boljš. Bolj nagneš uho, boljš slišaš. Ja, in ta slika nagniti uho pomeni sliko ponižnosti. Moram slišati od Boga, kaj Bog hoče. Ok, zdaj, glede Božiča so bile cele polemike v krščanskem svetu. Eni so si prizadevali, da ga ukinejo, zato ker je posveten praznik, tako so sklepali. In enim je celo uspel za več 100 let prepovedati Božič, si morate misliti. Ampak takole razmišljam, toliko imamo že dela s tem, da ljudem razložimo evangelij, a je vreden še dodatno energijo tratiti za to, da jih prepričujemo o nepomembnih stvarih. Cel kup stvari je v krščanstvu, o katerih se lahko pregovarjamo in dokazujemo po dolgem in počez, ampak kakšno korist bo od tega? In v bistvu ta slika, ki upam, da sem jo zdaj vsaj malo na sliku, praznika luči, to je bil praznik tempeljskega posvečenja, praznovali so ga začeli par 100 let pred Jezusovim rojstvom, ko so enkrat jim je zmanjkalo olja v templju, pa ga je bilo samo še za en dan, ampak Bog je pomnožil olje in je gorel 8 dni. Tako pravi zgodovina. In iz tega so naredili spomin, da Bog dela čudeže, da Bog razsvetljuje svoje ljudi, da Bog preskrbi. Dobre stvari, da se spomnimo tega. In ja, zakaj mi tistega, kar mislimo, da je mogoče posveten praznik ali pa religiozen praznik, ne obrnemo na Božjo slavo? Ker ja, res je, Božič so začeli praznovati več 100 let po Kristusu. Eni pravijo, da je praznik nastal iz praznika čaščenja Boga Sonca. Mogoče. Ampak nam se je resničen Bog razodel, ker je razsvetlil naša življenja bolj kakor sonce. Ja. In zakaj ne bi
vzeli tisto, kar je hudič itak sprevrgel, tako kot vse drugo, in uporabili za to, da damo slavo Bogu. Ja. Tako da, ta zimski čas dajmo razsvetliti. Ne? Ok, žarnice pomagajo, lučke so lepe, ne? Ampak najbolj pa razsvetli nasmeh na tvojem obrazu. Ne? To, da si ti dobre volje in vesel, zadovoljen z življenjem, ki ti ga je dal Bog v Jezusu Kristusu. Kljub problemom. Kljub problemom smo lahko najsrečnejši ljudje na svetu. A se strinjate? Haleluja. Ok. Dobar. No, se pravi, zdaj smo obdelali človeške praznike. Ne bom šel po vrst, ampak kjerkoli praznik na tem svetu, če ne drugega, ga lahko uporabiš za to, ker imaš dodaten čas in ga uporabiš tisti čas za iskanje Boga, za rast v Bogu, da si več sa svojo družino. To je blagoslov. Zakaj bi se pritoževali glede teh stvari? Dajmo oceniti to. Ja. No, zdaj bomo nadaljevali s prazniki, ki jih je pa Bog zapovedal. In moramo to malo uravnotežiti z tem, kar piše v Novi zavezi. Zato, ker nismo več pod zakonom stare zaveze. A ne? Te zapovedi, ki jih imamo v stari zavezi ceremonialne, ne veljajo za nas in za tele sobote in praznike še prav točno piše v Kološanjih 2, da naj nas nihče ne obsoja zaradi njih. To pomeni, ne gre zdaj za to, da če praznuješ praznike, si svet, če ne praznuješ praznikov, si grešnik. Ne več tako. Zdaj je tako, da če veruješ v Kristusa, si svet, ker te je Bog posvetil, če ne veruješ v Kristusa, si izgubljen grešnik. Se strinjate? Ja. Tako da, zato pravi Kološanom 2:16, naj vas nihče ne obsoja zaradi hrane ali pijače, ali če ne praznujete sobotnega počitka, luninih mlajev in posebnih praznikov. To so bila pravila, ki so bila le senca prihodnih stvari, dokler ni prišel Kristus v človeškem telesu. Malo bolj razširjen prevod. Se pravi, ne gre za to zdaj, da to je moramo. Ampak, če vidimo v Božji besedi blagoslov Boga za tem, delovanje Boga za tem, priložnost, da odpremo Bogu vrata bolj na široko za njegovo delovanje v naših srcih, pol je vreden se poglobiti v to in si vzeti čas za to, če bomo imeli priložnost. Ena taka bo naslednjo soboto. Kakšno praznovanje imajo Židje za mlaj oziroma mlado luno? To je takrat, ko ni lune nič in pol se začne spet kazati. Takrat čist na začetku to pravijo mlada luna. In je nov začetek. To je za Žide oznanilo novega meseca, novega začetka. Tako kot je sobota, dan počitka, čas, ko se zbere Božje ljudstvo, ko si vzame čas za Boga, je nov začetek za naslednji teden. Ja, tako bo naslednja sobota nov začetek za naslednji mesec. Bomo sprejeli stvari od Boga, verjamem, za več časa naprej. Ja, tako da, glede na to, da je Bog to zapovedal in je rekel, to so moji prazniki, to so Gospodovi prazniki, je nekaj pomembnega za tem. Lahko res pričakujemo delovanje Boga, ko se zberemo na ta način. Zdaj,
Židje imajo zelo kompliciran izračun, kdaj je ta mlaj. Ne? Zdaj imamo že vse v koledarjih. Ampak glede na to, da nismo pod zakonom, nimamo takih strogih pravil, vse mora biti po črki, po predpisih. Bistveno je tisto, kar je Bogu najbolj pomemben. Bogu je pa najbolj pomemben, da dobi naš srce. In kako bo dobil naš srce, če si ne vzamemo časa za njega? Težko. Ali pa bolj malo. Tako da vidimo, da te stvari grejo skupaj. Naše srce in v kaj dajemo čas. Ja, tam, kjer je tvoj zaklad oziroma tiste stvari, ki jih najbolj cenaš, tam bo tudi tvoje srce. Haleluja. In zdaj govorim to o tistim, ki ste itak prišli odpreti svoje srce Bogu. Ampak mogoče pa je kaj več od tega, kar smo do zdaj imeli v svojemu krščanstvu. A verjamete, da je lahko še kaj več? A verjamete, da nas Jezus lahko vodi v globi odnos s sabo, z nebeškim očetom, po svetem duhu, že v tem letu? Ja? Ok. V 3. Mojzesovi 23 imate prvo omembo oziroma podrobno naštete in opisane praznike, ki jih je Bog zapovedal, in pravi takole. Govori Izraelovim sinovim in mi reci, je rekel Gospod Mojzesu. Prazniki Gospodovi, ki jih razglasite za sveta zborovanja, le ti so moji prazniki. 6 dni naj se opravlja delo, a 7. dan je sobota prazničnega počitka, sveto zborovanje. Nobenega posla ne opravljajte, a eni prevodi, nobenega težkega dela ne opravljajte. Počitek je Gospodu po vseh vaših bivališčih. To so prazniki Gospodovi, sveta zborovanja, ki jih razglasite v njih določenih časih. Vidimo, da je začel s soboto. Soboto je Bog postavil s svojim zgledom že na začetku te knjige, dolg časa preden je sploh Mojzes prišel na sceno. In Jezus je rekel, da je sobota ustvarjena zaradi človeka, ne človek zaradi sobote. Ni človek ustvarjen zato, da bo izpolnjeval soboto, ampak je sobota oziroma praznični dan počitka namenjen temu, da je človek blagoslovljen, da se spočije, da se usmeri v pravo smer spet. Zdaj imamo tukaj zmede, to je spet, Judje so ljudje sobote, ker se dobivajo ob sobotah običajno, oziroma kristjani ljudje nedelje, ker se običajno dobivamo ob nedeljah. Kaj je prav? Ni bistveno, ker nismo pod zakonom, ampak tisto, kar delaš, delaj z vero. Ja, se pravi, če hodiš v cerkev ob nedeljah in imaš v ozadju svojih misli skrbi, a delam prav, a bi moral rajš v soboto hoditi v cerkev, ki me je nekdo prepričeval glede tega, pač pridi do tega, da se boš odločil. Ne biti v dvomu, karkoli delaš. Stvari so malo zakomplicirane, ampak če zakopljaš v Božjo besedo, boš dobil jasne odgovore. En od jasnih odgovorov je, naj te nihče ne obsoja glede sobot. Kdaj je tisti tvoj sobotni dan počitka? Takrat, ko boš ti rekel, to je moj sobotni dan počitka, to je dan, ki ga namenjam Bogu, to je tvoj dan. Ja? Ok, in mlaj. Naslednjo soboto ni mlaj, kar se lune tiče. Ampak za nas je to prva sobota oziroma začetek novega meseca. Ja?
In če se bo kdo hotel kregati, da moramo to delati na mlaj, mu bomo prebrali te citate. Ok, ne moreš me obsojati. Zato, ker izpolnjujemo namen, ne, iščemo to, kaj je Božji namen, kaj je Božje srce za temi prazniki. In to je, Bog se hoče srečati s svojimi ljudmi. Haleluja. In potem naprej v 23. poglavju so podrobno našteti Gospodovi prazniki, ampak jaz bom probal povzetek narediti, ki je bolj enostaven. Je ena sezona praznikov, ki je marec, april, ne, premika se v koledarju, zato ker določajo praznik glede na lunine mesece in je komplicirano. Včasih se te prazniki pokrijejo s krščansko veliko nočjo, včasih pa ne. A je bistveno? Ni bistveno. Pač kristjani praznujemo Pasho oziroma veliko noč, spomin tega, da je bilo Božje jagnje žrtvovano za nas, na tiste dneve, ko imamo tukaj določen, da so dnevi za veliko noč. Kaj je prednost? En dan imamo frej in vsi so itak usmerjeni v to, ne? Vsi itak nekako so odprti bolj za Božje stvari. Ne? In tudi to lahko izkoristimo, isto glede Božiča. Ne? Ljudje nekako lažje poslušajo o tem, da je Jezus prišel, oziroma da je Jezus umrl za nas. Ja, tako da niso bistveni datumi. Ampak je pa sezona, ne? Se pravi, Bog je določil spomladanski sezoni 2 tedna, kjer je bil čas, da so se ljudje bolj intenzivno srečali z njim. In drug z drugim tudi. Ja. In potem je bil od drugega dneva tega prvega praznika so šteli 7 tednov, 50 dni, do Binkošti. Binkošti je bil drug praznik nekje v sredi, ki je bil krajši. Ampak je bil vsem naštet med temi pomembnimi prazniki. Bomo pol kasneje videli malo več o tem. In tretje obdobje praznikov je bilo september, oktober, spet premakljivo in takrat Judje med drugim praznujejo svoje novo leto. Ne, to pomeni, za njih je tudi začetek novega leta praznik, kjer so cel teden skupaj, oziroma še več, mogoče 10 dni, praznujejo. In če preberem glede tega zadnjega praznika, šotorski praznik se imenuje, jesenski praznik, obhaja 7 dni, ko spraviš pridelka z mlatišča in iz tlačilnice. Veseli se ob svojem prazniku s sinom in hčerjo, s hlapcem in deklo in z levitom oziroma duhovnikom, s tujcem, siroto in vdovo, ki so znotraj tvojih vrat. 7 dni praznuj za Gospoda svojega Boga na kraju, ki ga izbere Gospod, kajti Gospod tvoj Bog te bo blagoslovil pri vsem tvojem pridelku in pri vsem delu tvojih rok. Bodi zares vesel. Tole sem bral iz 5. Mojzesove 16, 13 do 15. Bodi zares vesel. Ne samo zato, ker si imel pridelke, ker je Bog blagoslovil tvojo prihodno letino, ampak zato, ker verjameš, da bo Bog blagoslovil tudi tvoje prihodnje leto. Bodi zelo vesel. To pomeni, Bog nas spodbuja, bod močen v veri, v upanju, v moje ljubezni. Zaupaj mi, da imam dober načrt zate, da imam dobro prihodnost zate. Ne gledati na to, kar se dogaja v tem svetu, v novicah, ti si moj. Ti si moj. Jaz bom poskrbel zate. Ja, tako da te sezone praznične so bile priložnost, da so se ljudje poglobili v resnice Božje besede, da so imeli več časa za molitev in več časa
za bratsko občestvo, se pravi za druge vernike, za svoje družine. In zdaj verjetno lahko vidite povezavo med tem, kar je pastor Klemen v zadnjih nekaj tednih govoril in je Viktor to besedo prinesel glede oltarjev. Se pravi, osebni oltar, oltar v družini in oltar v cerkvi. Ja, ker kaj ti pomaga oltar, če ogenj ne gori na njem? Kaj ti pomaga oltar, če ni nobene žrtve, nobene daritve na njem? Za vse to rabaš čas. Zato, da se ogenj prebudi v tebi, rabaš čas. Ogenj Božje ljubezni. Zato, da izražaš Bogu svoj dar zahvale, rabaš čas. Ja. Poglejmo tole, kako so v časih prebujenja v bistvu tole je bilo takrat, ko je David nameraval zidati hišo Bogu. Jaz pa nameravam zidati hišo imenu Gospoda svojega Boga in mu jo posvetiti, da bodo pred njim zažigali dišeče kadilo. To je bilo na enem oltarju, ki je bil v Najsvetejšem. Redno polagali položene hlebe in opravljali žgalne daritve zjutraj in zvečer. To je bil drug oltar, ki je bil za žrtvovanje. In to kdaj? Zjutraj in zvečer, ob sobotah, mlajih in praznikih Gospoda našega Boga. To je Izraelcem naloženo na veke. In če beremo 2. Mojzesovo 23, bomo videli, za vsak ta praznik piše, da je to večna zapoved za njih. In oni to zelo resno vzamejo. Čeprav nimajo več templja, ne žrtvujejo več živali, ampak oni se poglobijo v Božjo besedo, oni se vzamejo čas za molitev, za slavljenje. Haleluja, zakaj ne bi dobrega zgleda posnemali? Tudi če se naša sezona, naš točen teden srečanja z Bogom, ki ga bomo določili glede na to, kako bo možno, ne bo poklapal s tistim njihovim, tam nekje smo, strinjamo se z Božjim dobrim namenom. Ja. Ok. Ja, zdaj res je veliko stvari glede teh praznikov, ki bi jih lahko povedal in vsega ne bom poskušal danes povedati, tako da malo skačem sem pa tja, ampak verjamem, da boste dobili vtis pomembnosti tega. Koliko se je pomemben vzeti čas za Boga, posebej, če je ta čas še skupaj s tvojo družino oziroma skupaj s tvojo cerkvijo. Ja. Takrat lahko še večje stvari pričakujemo, da bo Bog naredil. Ok, zdaj pa k temu, kar je Bog povedal, da mu ni bilo všeč pri praznikih. Tle bomo spet videli, kaj je Božje srce glede tega. Enkrat mu je bilo toliko dosti tega, kar so verniki v Stari zavezi delali narobe glede praznikov, da je tole povedal čez Izaiji 13:13. Nehajte mi prinašati ničeve daritve, kadilo mi je gnusoba, nehajte z mlaji, s sobotami in sklicevanjem shodov, ne prenesem zlagane slovesnosti. Vaše mlaje in vaša praznovanja sovraži moja duša. Postali so mi nadležni, ne morem jih več prenašati. Kadar iztegujete svoje roke, si zakrivam oči pred vami, tudi če množite svoje molitve, vas ne poslušam, vaše roke so polne krvi. Umijte se, očistite se, odstranite svoja hudobna dejanja izpred mojih oči, nehajte delati hudo. Naučite se delati dobro, skrbite za pravico,
pomagajte zatiranemu, zagovarjajte siroto, branite vdovo. In to je naslednji zgled, ki ga v današnjem Izraelu lahko vidimo. Prazniki so zelo dobrodelno, človekoljubno naravnani. Še za tisti posveten praznik, ki ga imajo, pa se naslednji dan napijajo nekateri, je en dan pred tem običajno, da obdarujejo ljudi, ki so v potrebi. Mislim, kakšen zgled, haleluja. Lahko posnemamo to, oziroma lahko vsaj se odpremo za to, da Bog čez nas deluje na tak način. In od začetka je bilo to Božje srce. In zdaj, kaj se zgodi? Če prazniki ratajo namen sam v sebi, ali namen tega, da mi žuramo, mi imamo svoj dober čas, ali pa namen tega, da poskušamo Bogu nekaj dokazati. Recimo, da smo boljši kot drugi kristjani, ki zdaj tega ne praznujejo, ki si ne vzamejo toliko časa za Boga. A vidimo zgrešenost v tem. Vidimo napuh človeški, ki je v tem. In seveda, če se ljudje dosti dolgo časa spuščajo v tej smeri, bojo njihova srca zakrknjena za Boga in za druge ljudi in jasno Bog ne more odobravati tega. Ja. In zdaj, seveda, mi imamo veliko več milosti v novi zavezi, kot v stari zavezi. Sveti Duh nam je dan, da nam pomaga, da nam razsvetljuje oči, da nam razodeva Božjo besedo, nas vodi v resnico. Ampak hkrati je pa resnica tudi, da v novi zavezi smo lahko prevarani. Vsak od nas je lahko prevaran. Odideš, ali pa če ena skrajnost so krive doktrine, lažni evangeliji, lažne religije, lažne poti do Boga. Druga skrajnost so ta človeški napuh, sebična motivacija. Tako da prazniki so priložnost za obrniti svoje srce stran od teh stvari, ki so pokvarjene, ki so nečiste, ki so laži. In prav poseben praznik, mislim, da je najbolj svet praznik, ki ga imajo, se imenuje dan odkupitve, Jom Kipur, in takrat imajo 25-urni post. Se pravi, se odrečejo užitkom tega sveta, zato da Bog ima priložnost priti do njihovih src. Ja, čeprav to ni eksplicitno zapovedano, ne smete jesti, ne vidite tega za ta praznik v Svetem pismu, ampak piše, pokorite svoje duše. Se pravi, kjer so duše pobegnile stran od Boga, pripeljte jih nazaj. Pripeljte svoje misli, svoja čustva nazaj v tisto, kar je resnično pomembno, v tisto, kar obstane za večno. Nazaj v odnos z Bogom, nazaj v resnico Božje besede. Tako da vidimo čudovite, pomembne principe, ki jih je Bog vzpostavil čez praznike že v stari zavezi, in to, kar je dobrega, lahko posnemamo. Ne črko tega, ampak Božji namen. Haleluja. Sam moram preveriti, če imam še 10 minut. Še, ok. Eno od stvari, ki so še v povezavi z oltarjem, je to, v stari zavezi, ki je bila slika, nepopolna slika te resničnosti, ki jo imamo zdaj v odnosu z Bogom po Svetem Duhu, po Jezusu Kristusu, je to, da kdor je v Kristusu, je nova stvaritev, 2. Korinčanom 15, to pomeni, Bog te je ustvaril na novo in ena od stvari, ki jih je ustvaril tebi, je čisto srce. Ti je čisto srce, čistega duha,
In v tem tvojemu duhu je že tempelj, ker piše 1. Korinčanom 3:16, mar ne veste, da ste Božji tempelj in da Božji duh prebiva v vas. Ne, sprašuje tako, kakor da se kristjanom lahko zgodi, da pozabimo to pomembno resnico. Ne, se pravi, on jih je kregel zaradi tega, ker je bila nečistost, spolna nemoralnost med njimi. Zakaj je bilo tako? Ker so pozabili, da so tempelj Svetega Duha. Ja, tako da to je ena od pomembnih resnic, ki so obnovljene takrat, ko si vzamemo več časa za Boga. Se zavedamo, da smo Božji tempelj in da Božji duh prebiva v nas in da je naše telo tempelj Svetega Duha, ki je v nas in ga imamo od Boga in ne pripadamo sebi. To je pa 1. Korinčanom 6:19. Naše telo je tempelj Svetega Duha. Ja, tako da ni nam treba delati zunanjih oltarjev. Ne. V stari zavezi jim je Bog naročil, naj naredijo oltar iz zemlje, če ne grejo v tempelj, oziroma dokler ni templa, in tam darujejo, ali pa če hočejo s kamnom, lahko tudi s kamni, ampak ne z obdelanimi. In to je dobra slika tega, da je bila sestava tega oltarja nekaj, kar ni človek sproduciral. To je bilo nekaj, kar je Bog ustvaril. Ja. Tako da, kar pa lahko, in noben drug ne bo tega namesto nas naredil, je, da prinesemo žrtev, daritev na ta oltar v svojemu srcu. In zdaj še en citat v 1. Korinčanom 6:16 pa naprej, ki je za oltar v cerkvi. V čem se Božje svetišče strinja z maliki? Mi smo namreč svetišče živega Boga, kakor je rekel Bog, prebival bom med njimi in med njimi bom hodil. Jaz bom njihov Bog in oni bodo moje ljudstvo. Zato pojdite iz njihove srede, pojdite ven iz sveta, iz pokvarjenosti in se ločite, govori Gospod, nečistega se ne dotikajte in jaz vas bom sprejel in vam bom oče in vi boste moji sinovi in hčere, govori Gospod, vladar vsega. Te obljube imamo predragi, zato se očistimo vseh madežev, mesa in duha in v Božjem strahu dopolnjujmo svetost. A nas je Bog sprejel? A ste sigurni, da nas je Bog sprejel? A lahko dvignete roko, če nas je sprejel? Ja, sprejel nas je po Jezusu Kristusu, brezpogojno. Opravil je naše grehe in tako. Ampak zanimivo je, da Pavel citira odlomek, kjer pravi Bog, pojdite iz njihove srede in se ločite in jaz vas bom sprejel in vam bom oče in boste moji sinovi in hčere. Saj smo njegovi sinovi in hčere. Zdaj, kjer imamo navidezna nasprotja v Božji besedi, je zelo verjetno globja resnica za tem. In če gremo v Janeza 15, mislim, da je 15, mogoče je pa 14. Ja, v Janezu 8 že ne bom najdel tega. Aleluja. Janez 14, 23. Eden od učencev ga vpraša, kaj se je zgodilo, da se hočeš razodeti nam in ne svetu, in Jezus mu odgovori na videz čist nekaj drugega. Če me kdo ljubi, bo izpolnjeval mojo besedo in moj oče ga bo ljubil in k njemu pridemo in prebivališče si napravimo pri njemu. In ta obljuba se še ponovi. Tako da, o čem govori? Se potem naprej govori o tem, da nam bo poslal Svetega Duha, ki bo vedno pri nas. A ni to zadost?
Mogoče pa je kaj več, kar lahko vidimo v mogočnih prebujenjih, ki so bila v zgodovini, kakor to, v čemer smo mi zdaj. Saj je dober, saj se zavedamo Božje prisotnosti v slavljenju, ampak ne vem, kako vi, ampak jaz pogrešam Božja mogočna dela. Ne glede na to, da eni čudeži se zgodijo, da ene preroške so dane, Bog govori čez ljudi, je videti tako, kakor da je komi sveča pržgana, a Bog bi rad reflektor pržgal. Se pravi, neki vemo, da je več, ne vemo pa točno, kaj je. Ampak Jezus je rekel, iščite najprej Božje kraljestvo in njegove pravičnosti in vse drugo vam bo navrženo. Ko postavimo Božje kraljestvo na prvo mesto, za prvo prioriteto svojega življenja, nas bo Sveti Duh lahko vodil naprej in naprej v smeri tega več, kar imaš za cerkev. In to je to, da bo on mogočno prebival med nami, mogočno deloval med nami, kot Bog. Haleluja. Ne vem, kako vi, ampak jaz si to želim. Verjamem, da je to tudi za cerkev v Sloveniji. Prihodnja obljuba in Bog je zmožen dokončati delo, ki ga je začel v nas. Tako da vse to naše iskanje Boga, čas, ki si ga vzamemo za Boga, ni prazno. Bogu ful veliko pomeni to, da si vzamemo čas za molitev. Bogu veliko pomeni to, da smo radodarni in pomagamo drugim ljudem. Bogu veliko pomeni to, da se odrečemo enih užitkov v tem svetu, ki ni nujno, da so grešni, samo so motnja, ki nas odvrača stran od globokega občestva z njim. Veliko mu pomeni, zato ker čez to Bog najde svojega človeka, čez katerega bo deloval. Ja. In vidimo, da to je prisotno v vseh teh Gospodovih praznikih. Spodbuda za radodarnost, spodbuda za molitev, spodbuda za odrekanje nepotrebnim stvarem, ki so samo motnja. In postaviti iskanje Božjega kraljestva na prvo mesto. Haleluja. Hvala ti, Jezus. Hvala ti, Jezus. Poglejmo še eno pozitivno obljubo iz Stare zaveze, Izaija 56. Tako govori Gospod, pazite na pravico, ravnajte pravično, kajti moje odrešenje bo kmalu prišlo in moja pravičnost se bo kmalu razodela. In verjamem, da je to ena od proroških besed, ki je bila izpolnjena čez službo Jezusa Kristusa. Je prišlo njegovo odrešenje in njegova pravičnost se je razodela. Da je Bog, ki sovraži greh, sovraži bolezen, sovraži hudiča in rešuje človeka od vsega tega. Blago človeku, ki to dela, pravičnost, in sinu človekovemu, ki se tega drži, ki pazi na soboto, da je ne skruni in varuje svojo roko, da ne stori nič hudega. Tujec, ki se bo pridružil Gospodu, naj nikar ne govori, Gospod me bo gotovo ločil od svojega ljudstva. Kajti tako govori Gospod. Tem, ki pazijo na moje sobote, izbirajo to, kar mi ugaja in se držijo moje zaveze, bom v svoji hiši in znotraj svojega obzidja dal prostor in ime, ki bo boljše od sinov in hčera. Dal jim bom večno ime, ki ne bo iztrebljeno. Tujce, 6. vrstica, ki se bojo pridružili Gospodu, da bi mu služili, ljubili Gospodovo ime in bili njegovi služabniki. Vse, ki bodo pazili na soboto in je ne bodo skrunili, temveč se bodo držali moje zaveze. Bom pripeljal na svojo sveto goro in jih razveseljeval v svoji hiši molitve.
Njihove žgalne in klavne daritve bodo prijetne na mojem oltarju, kajti moja hiša se bo imenovala hiša molitve za vsa ljudstva. In spet je to bila preroška beseda, ki je bila izpolnjena čez Jezusa Kristusa, oziroma on je to razglasil, da velja tudi za nas, za njegovo hišo, ki je cerkev, da smo hiša molitve za vse narode. In naše daritve Bogu so prijetne na njegovem oltarju. To je ena vrstica nazaj. In Bog nas razveseljuje v svoji hiši molitve. Tako da verjamem, da če še nismo povezali veselja z molitvijo, je čas, da zdaj to naredimo. Zato, ker ni večjega veselja, kot to, kar smo v njegovi prisotnosti. A se strinjate? V njegovi prisotnosti je obilje veselja. David celo pravi v enem prevodu, da bo daroval Bogu daritve glasnega veselja. Tako, to se sliši tako, kot Vladotovo vriskanje. Aleluja, jaz sem vesel za vsako vriskanje v cerkvi. Ja. Haleluja. In še v psalmu 50 imamo, Bog pravi v 5. vrstici, zberite mi moje zveste, ki so z daritvijo sklenili mojo zavezo. Stopili smo v njegovo zavezo, ko smo mu predali svoje življenje. In v 14. vrstici pravi, daruj Bogu hvalno daritev, izpolni najvišjemu svoje zaobljube. Tudi to je daritev Bogu, zato ker včasih ni lahko. Obljubimo nekaj, pa bi pa pojedli svojo besedo, ampak naj bo to tvoj dar Bogu. Ja, izpolni svojo obljubo, zato ker veruješ v najvišjega. In to bo njemu nekaj pomenil, mu bo dragoceno. Potem me kliči na dan stiske, rešil te bom in me boš častil. Kar pomeni, s takim življenjem so naša srca odprta za Boga. Mi lahko vedno se obrnemo na njega, ne bo naše srce zakrknjeno in lahko sprejmemo njegovo pomoč. 23. vrstica. Kdor daruje hvalno daritev, mi izkazuje čast. Kdor hodi pravo pot, mu pokažem Božje odrešenje. Haleluja. Imamo zaupnost Hebrejcem 10:19, da po Jezusovi krvi vstopamo v Božje svetišče. 21. Imamo tudi veličastnega duhovnika nad Božjo hišo. On sam je veličastni duhovnik. Zato prihajamo z resničnim srcem in v polni gotovosti vere, saj smo v srcih očiščeni slabe vesti in naše telo je umito s čisto vodo. Bog nas ne vidi več grešne v tem mesu. Oklepamo se neomajne izpovedi upanja, ker je on, ki je dal obljubo, zvest. Mislimo drug na drugega tako, da se spodbujamo k ljubezni in dobrim delom. Ne zapuščajmo svojega zbora, kakor imajo nekateri navado, marveč drug drugega spodbujajmo in to tem bolj, čim bolj vidite, da se bliža dan. Ne zavrzite, 35. vrstica, ne zavrzite svoje zaupnosti, ki jo čaka veliko plačilo. Kajti stanovitnost vam je potrebna, pa boste izpolnili Božjo voljo in tako dosegli, kar je obljubljeno. Haleluja. Haleluja. Bog hoče, da smo močni v veri, da obračunamo s tem, kar nas ovira, kar nas drži nazaj. Haleluja. Tako da bi vas povabil, da vstanemo in bomo molili skupaj. Haleluja. Smo hvaležni Bogu za to, da nas kliče globje, da ima dobro prihodnost za nas, da je sklenil nam dati kraljestvo, čeprav smo mala čreda. Haleluja. Oče, mi se ti odpiramo, mi ti odpiramo svoja srca. Haleluja. In ti dajemo hvalno daritev za vso tvojo dobroto, za tvojo veliko dobroto, ki si nam jo izkazal, da si nas rešil teme in pogube. Haleluja. Hvala ti, Gospod, da si nam dal resnično večno življenje. Veselimo se tvoje dobrote, veselimo se, da si z nami, da nas imenuješ
svoje sinove in hčere, haleluja, da prebivaš med nami, da si v nas po Svetem Duhu. Haleluja. In hvala ti, da lahko pričakujemo vedno močnejšo tvojo prisotnost, ko se zberemo skupaj. Hvala ti, da lahko pričakujemo vedno močnejšo tvojo prisotnost, ko se naše družine zberejo v molitvi in branju tvoje besede. Hvala ti, Oče, mi se odpiramo na široko tvoji milosti, haleluja, in se veselimo, haleluja, in se namenjamo, da bomo gledali čas molitve in iskanja tebe kot čas največjega veselja. Haleluja, ker je veselje, veliko veselje v tvoji prisotnosti. Haleluja, dajemo ti slavo in čast, Gospod. Dajemo ti slavo in čast, Gospod. Haleluja. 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 Če se mogoče ne moreš odpreti Bogu, vprašaj Boga, Bog, zakaj se ti jaz to kopiram? Rabim tvojo pomoč. Bog rad usliši tako molitev. Haleluja. Bog te objema. On te objame takoj, ko se obrneš k njemu, ko kličeš k njemu na pomoč. Tako da mogoče se ti zdi, da je Bog daleč od tebe. Mogoče si nekoč verjel ali hodil v cerkev, ampak se ti zdi, da je Bog daleč. Ampak Bog ti govori, da je pripravil pot, da prideš nazaj k njemu. Da spet izkušaš resničnost njegove očetove bližine, globino njegove očetove ljubezni. Tako da poklič ga zdaj. Poklič ga, Oče. Oče, kličem te v imenu Jezusa. Verjamem, da je Jezus umrl za moje grehe. Da me nič več ne loči od tebe. In verjamem, da je Jezus vstal od mrtvih. Da jaz vstanem ven iz te omrtvelosti in prejmem polnost novega življenja. In zdaj sprejemam to od tebe, Oče. Po krvi Jezusa. Hvala ti za kri Jezusa. Da je vsak del mojega življenja odkupljen. In zato se upiram hudiču. Zato pravim, hudič, dosti je bilo. Nimaš več mesta v mojem življenju. Ne boš me več slepil. Kristusova kri je bila prelita zame. Jaz sem zmagovalec v Bogu. Jaz sem novo stvarjenje v Kristusu. Hvala ti, Jezus. Hvala ti za to zmago. Dajmo se mu zahvaljevati za to zmago. Hvala ti, Jezus, za popolno zmago. Hvala ti, Gospod, za zmago nad vsakim poglavarstvom in oblastjo teme. Hvala ti, Gospod, za zmago nad mesom. Hvala ti, Gospod, za zmago nad mesenimi poželenji. Hvala ti, Gospod, da me nič več ne loči od tebe. Hvala ti, Jezus. Haleluja. Hvala ti, Jezus. Haleluja. Nič me ne loči od tebe. Zdaj nič me ne loči od tebe. Zdaj nič me ne loči od tebe. Haleluja. Hvala ti, Gospod. Hvala ti za srečanje s tabo danes. Da vsak od nas lahko izkusi, da si živ in da si dober in da ozdravljaš srca. Ti ozdravljaš zlomljena srca. Hvala ti, Gospod. Hvala ti, Gospod. Hvala, da ozdravljaš zlomljena srca. Hvala, Oče. Hvala, Oče.
O, hvala ti, Gospod, da gremo lahko na globoko s tabo, brez vsake ovire. Hvala ti, Oče, hvala ti, Oče. O, haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Hvala ti, Gospod. Če imaš kakšno neozdravljivo bolezen v svojem telesu, Sveto pismo pravi, kdor bo klical Gospodovo ime, bo rešen. In ta beseda bo rešen pomeni tudi bo ozdravljen, bo osvobojen. Tako da, kjerkoli zdaj si, klič Gospodovo ime. Klič Gospod Jezus. Klič z vsem srcem. Ne rabaš nujno na glas, ampak klič z vsem srcem. Z vsem srcem, ki verjame, da je Jezus res Gospod. Da je Jezus res tvoj rešitelj. Da mu ni nič nemogoče. Klič ga zdaj, Gospod Jezus. Gospod Jezus. Haleluja, tudi če nismo neozdravljivo bolni, kličmo ga za tiste, ki potrebujejo njegovo pomoč. Za tiste, ki potrebujejo njegovo rešitev. Gospod Jezus, kličemo te. Pridi v življenja teh, ki potrebujejo tvoj čudež. Pridi, Gospod Jezus. Pridi, Gospod Jezus. Pridi prav zdaj, Gospod. Naj se zgodi ta čudež, ki ga potrebujejo. Pridi, Gospod. O, ti rad prideš. Ti rad obiščeš svoje ljudi. Pridi, Gospod. Pridi, Gospod. Haleluja, slava ti, kralj. Hvala ti. Hvala ti, da demoni bežijo. Hvala ti, da so prekletstva zlomljena. Hvala ti, da so telesa ozdravljena. Hvala ti, Gospod. Hvala ti, Gospod. Tvoja beseda je resnična. Aleluja, tvoja beseda je resnična, Jezus. O, slava ti, kralj, slava ti, kralj, slava ti, kralj. Haleluja, hvala ti, Oče. Haleluja, ti si živ, ti si dober. Hvala ti, kralj. Haleluja. Eno od stvari, ki je včasih težko moliti, imamo zgled Jezusa, ki je boril bitko v Getsemaniju, preden je šel na križ. In piše, da je pokleknil. Se je vrgel na tla, je pokleknil. In kadar ti je težko moliti, naredi to. Če te kolena bolijo, si lahko daš pavštar pod kolena, ampak pokleken. Ne vem, zakaj je tako, ampak nekaj v našemu duhu se sprosti, kar duh molitve, da ima možnost močnejš delovati čez nas. Ampak tudi, če ne razumeš, kako točno je, deluje. In ker verjamemo, da je Jezus med nami, on je kralj. Lahko zdaj uporabimo to čudovito priliko in pokleknemo pred njim. V srcu gledaš na njega in pokleknemo. Hallelujah.
Jezus, ti si kralj. Ti si naš kralj. Hvala za tvojo prisotnost. Mi se priklanjamo pred tabo. Častimo te, Gospod. Častimo te, kralj. Slava ti, Jezus. Slava in čast ti pripada. Hvala ti, Gospod. Hvala ti, hvala ti, hvala ti. Ja, ti si kralj našega srca. Ti si kralj našega srca. Hvala ti, Gospod. Za obilo veselja v tvoji prisotnosti. Hvala ti, Gospod, hvala ti. Hvala ti, Gospod. Hvala ti, Gospod. Hvala ti, Gospod. Hvala ti, Gospod. Hvala ti, Gospod Jezus. Hvala ti, Gospod Jezus. Haleluja, hvala ti, Gospod. Če ti rata neudobno, lahko vstaneš. Ampak ohrani svoje oči na Jezusu. Ljubimo te, Gospod. Ljubimo te, Gospod. Hvala ti. Haleluja. Bog je dober. Še naprej se bo srečeval z nami. In še naprej nas kliče, da ga iščemo. Haleluja. Haleluja, haleluja. Bog je dober. Bog ti pravi, ne boj se. Odkupil sem te za ceno svojega sina. Ne moreš si misliti, koliko visoka cena je to. Ampak je bila dovolj, da te odkupam. Da odkupam vse narode sveta. Zato se ne boj. Imam dober načrt. Pomagal ti bom.
Če se ti zdi, da ne moreš sam, blagor ti. Blagor ubogim v duhu, ker njihovo je nebeško kraljestvo. Poklical sem te v to, kar ne zmoreš sam. Ampak skupaj zmoreva. Skupaj zmoreva. Dan za dnem. Ne skrbi za jutri. Nared najboljš danes. In jaz ti bom pomagal. Haleluja, cerkev. Privilegij je služiti živemu Bogu, velika čast. In če vidimo pravilno, bomo ostali ponižni. Ja, se bomo ponižali še bolj. Bomo imeli drugega za boljšega od sebe. Zato, ker Kristus je v tvojem bratu na levi in na desni. In kjerkoli srečaš resničnega vernika, je Kristus v njem, tudi če je klošar. Ga imaš lahko za večjega od sebe, boljšega od sebe. Haleluja. Se mi zdi, da smo malo potegnili, ampak verjamem, da je bilo vredno. Tako da, če imate še kaj milosti, da ostanete z brati in sestrami, in se družimo še kaj. Preko